Vprašali smo ChatGPT, ali je pomembno ozaveščati mlade in širšo javnost o energetskih temah. Zakaj? Ozaveščanje mladih in širše javnosti o energetskih temah je pomembno iz več razlogov. Na prvem mestu zato, ker energetika predstavlja temelj sodobne družbe in je tesno povezana z gospodarskim razvojem, okoljsko trajnostjo in družbeno blaginjo. Gre za kompleksno in hitro razvijajoče se področje, tako z vidika tehnološkega razvoja kot tudi oblikovanja energetskih politik. O energetskih temah ustrezno izobražen posameznik lahko sprejema odgovorne odločitve o rabi energije in sodeluje v razpravah, povezanih z razvojem energetskih politik. In ne nazadnje, številni najbolj pereči energetski izzivi današnje družbe, kot so podnebne spremembe, energetska zanesljivost in varnost, bodo pomembno vplivali na prihodnje generacije. Zato je bistveno, da se mladi pomena teh vprašanj zavedajo in sodelujejo pri iskanju rešitev.